Družba Slopak je film posnela za izobraževalne namene v sklopu evropskega projekta Life ločujmo odpadke. Projekt vodi družba Slopak DOO, partner je Delo DD. Projekt sofinancira Evropska unija s podporo finančnega mehanizma Life Plus. Poglej okoli sebe. Vse, kar vidiš, se bo spremenilo v odpadke. Tvoj mobilni telefon, lonček super jogurta, televizor, prek katerega spremljamo tekme. Da, tudi nova plastična igrača. Ljudje pridelamo res veliko odpadkov. Če jih ne bomo reciklirali, nam bo kmalu zmanjkalo prostora. Odpadki so lahko dragocen vir uporabnih snovi, zato smo razvili sistem njihovega ločevanja ter predelovanja v surovine in nove izdelke. Pridruži se nam na pomembni misiji. Spoznaj sistem ločevanja in nam pomagaj odpadno električno ter elektronsko opremo poslati v pravo smer. Očetov brivski aparat, vaš računalnik, babičin stari radio, dedkov slušni aparat. Elektronski aparati nam pomagajo ostati v stiku, delati hitreje in živeti bolje. Toda pokvarjena, počena ali kako drugače odslužena naprava je polna bolj ali manj strupenih snovi. Če odsluženo napravo pravilno odlagamo, omogočimo njeno reciklažo in tako pomagamo, da se večina teh snovi predela na okolju prijazen način. Danes smo na pomembni misiji. Spoznavamo sistem ločevanja električne ter elektronske opreme in se pogovarjamo o tem, zakaj je pomemben. Kaj pa o odpadni električni in elektronski opremi ve Zlatko? Vse živo. MP3, radio, računalnik, TV, vsa sodobna tehnologija. Brez čiste vode, brez čistega zraka. To je v bistvu največja naprava na tem svetu. Pogon tega sveta in tele mehne napravice so razlog, da jih lahko doskrat malo umažejo. In njihova čistoča več ni toliko bistra, kakor bi mogla biti, če bi mi malo bolj skrbeli za te stvari. Če bi vi malo bolj skrbeli za te stvari. Prostnic povedan, zamenili smo dosti mobilnih telefonov. Ponovat, ko dobim recimo jaz novega HTC-a, dam potem očetu svojega. Tist, ki ga je pa on imel prej, ga pa odnese malo bolj južno dol. Imamo dosti kartic. najbolj še odnesti v smeti, ali kam? Čeprav sem zdaj klej, blizu v Medvodah, imamo kar dve reke, pa bi lahko kar pometil ven, kot v starih čajtih. Sam jaz nisem en od teh, ki to dela, to bom pustil drugim. Tako da smo v letu 2012 in še vedno mečemo odpadke, ki se furamo z avto ven, zmanjka ti baterije, aha, še imam nove, čez okno cilaš, to ni cool. Včasih me je stram, da moram sploh odgovarjati na taka vprašanja v letu 2012, ker jaz mislim, da je to dolžnost vsakega posameznika, ki živi v tem cajtu, da se zaveda, da je že daleč, daleč stran leto 1800, ko so se smeti metale, ni važen, kjer je, zdaj govorim nasplošno o smeteh, ko so se metale čez okna in je treba poskrbeti za svoje okolje. Lahko pa pač živite tako, da jih mečete pri sebi doma, pa da vas bom pol vprašal, a boste dobro živeli. No, tako je tudi z okoljem. Če bomo vsi začeli metati tako, kot mečejo, te, ki to mečejo, namo nikamor prišli. Tako da, kante so za smeti, niso tam sam za ukras. A brez nobenega pametovanja, svet je lep, nasmej se, z vami je bil Zlatko, Plečnikova roža, drugačen od ostalih, ne zna dol zmajka. Pridruži se Zlatku na pomembni misiji. Spoznaj sistem ločevanja in nam pomagaj odpadno električno ter elektronsko opremo poslati v pravo smer. Zaradi naprav je naše življenje lažje, pogosto tudi bolj zanimivo. Vsaka naprava pa ima rok trajanja. Nekatere se pokvarijo, drugih se preprosto naveličamo. Pokvarjena, počena ali kako drugače odslužena naprava lahko predstavlja enega najbolj nevarnih odpadkov.
polna je namreč bolj ali manj strupenih snovi. Kadar govorimo o elektronskih in električnih aparatih, govorimo o računalnikih, telefonih, malih gospodinjskih aparatih, hladilnikih, radijskih prenosnikih ter televizorjih. Pa tudi recimo o varčnih sijalkah. Kam pa doma odložite sijalko, ko preneha delovati? Varčne sijalke imamo radi, ker porabijo zelo malo energije. A ker vsebujejo živo srebro, so kljub svoji prijazni naravi nevaren odpadek. Če z odsluženo sijalko ne ravnamo pravilno, je lahko zelo škodljiva za okolje. Pravzaprav je katerakoli odslužena električna in elektronska oprema prava bomba nevarnih snovi. V njih se skrivajo plini ter kemikalije, ki ob nepravilnem ravnanju pronicajo v zemljo, izhlapijo v ozračje ter poškodujejo ozon. Lahko se začnejo kopičiti tudi v ljudeh in živalih. Zato je tako pomembno, da odslužene hladilnike, zamrzovalnike in telefone predamo strokovnjakom za to vrsto odpadkov. Vso odsluženo električno in elektronsko opremo brezplačno oddamo v trgovinah, ki te izdelke tudi prodajajo. Sprejeli jo bodo tudi v zbirnem centru ali premičnih zbiralnicah. Paziti moramo, da aparatov, čeprav so stari ter neuporabni, ne zlomimo ali razbijemo, saj lahko pri tem iztečejo nevarne snovi in strupeni plini. Vsakič, ko odpadno električno ter elektronsko opremo odvržeš na pravo mesto, omogočiš, da se njeni deli reciklirajo. S tem ne varuješ le svojega okolja in zdravja, temveč sodeluješ v enem najbolj zanimivih procesov na planetu Zemlja. Pridruži se nam na pomembni misiji. Ljudje se ves čas zanašamo na aparate, za igro, učenje, pranje perila. Težava je v tem, da se jih hitro naveličamo. Veliko jih zelo hitro pristane v predalu, kleti, na podstrešju ali odpadu. Morda pa tvoja naprava sploh še ne sodi na odpad. Če je še vedno uporabna in nepoškodovana, a je ne potrebujemo več, ker smo se je naveličali, jo lahko vedno podarimo komu, ki jo še potrebuje. Seveda so primeri, ko naše živahne naprave enostavno moramo poslati v veliki krog ločevanja odpadkov. Obsežen sistem ločevanja ter predelave električne in elektronske opreme nam omogoča, da manj onesnažujemo okolje, omejujemo rast odlagališč odpadkov ter privarčujemo dragocene vire. Ko odslužen aparat vrneš v trgovino, sprožiš celo vrsto povezanih dogodkov. Specializirana podjetja jih prevzamejo ter poskrbijo za to, da je njihova predelava varna in učinkovita. Te zanima, kakšna je pot tvojega telefona? Vso elektronsko opremo v zbirnem centru kot mojstri v delavnici razstavijo. Odstranijo plastično ohišje, nakup dajo kovinske dele, ločijo tudi kable, ki gredo v nadaljno predelavo. Elektronska oprema je kompleksna, se pravi, je sestavljena iz različnih sestavnih delov in nekateri sestavni deli lahko vsebuje nevarne snovi. Zato to vrstno predelavo prepuščamo strokovnjakom in elektronsko opremo oddajamo v celoti na zbirne centre, odkoder potem je transportirana po različnih frakcijah do različnih predelovalcev, kjer se zagotovi ustrezna predelava. V hladilnikih oziroma v delu, kjer poteka hlajenje, so prisotni klorirani ogljikovodiki, ki so nevarni, ker povzročajo tanjšanje ozonske luknje. Z predelavo se trudimo ločiti vsako komponento snov na način, da potem lahko omogočimo nadaljne postopke predelave. Če so kovinski deli, se jih trudimo ločiti po glede na vrsto kovine. Če imamo plastične materiale, se trudimo zagotoviti ustrezno predelavo oziroma toplotno obdelavo. Nevarne snovi je potrebno zajeti, jih sežgati oziroma neutralizirati, da ko jih odložimo, da ne povzroča dodatne škode v okolje. Pri oddajanju električne in elektronske opreme je predvsem pomembno, da tovrstne odpadke oddajemo cele, da jih ne razbijemo, da jih sami ne razstavljamo, ker lahko s tem nevede sprostimo nevarne snovi v okolje, ki bi jih sicer lahko ob ustreznem postopku predelave zajeli in z njim ustrezno ravnali, da ne onesnažujemo okolja.
Odpadki niso zgolj smeti. Odpadna električna ter elektronska oprema je škodljiva za okolje in zdravje ljudi. Pridruži se nam na pomembni misiji. Spoznaj sistem ločevanja in nam pomagaj odpadno električno ter elektronsko opremo poslati v pravo smer. Od kuhinskih aparatov. Ja, televizijo. Televizija. Radio, luč. Računalnik. Stacionaren telefon. Štedilnik. Štirje telefoni, ti normalni mobilniki. Printer. Potem. Lančniki. Pa daljinca televizije. Luči. Pa mikrovalovna pečica. Zamrzovalnik. Štedilnik električen. Največ računalnik. Oči. Največji problem je s telefonom pa mikrovalovka. Ja, vsak pomalo. Naprimer, jaz dosti gledam televizijo, pa dida tudi gleda televizijo. Mami ponovat veliko uporablja kuhni. Babi se veliko pogovarja pod stacionarnem telefonu. Jaz pa brat, pa oči, pa veliko televizija, pa računalnik. Mama mi je pa veliko za mobilnika. Pa tako radio, pa te reči. Največje kakšne plastike. Plastike. Ščipa. Plastičen ogrodje. Pa iz gumbov. Z ogrodja pa visja. Polhen žic. Iz kablov. Iz kovine pa iz tih električnih kablov, ko so s plastikovci, zato da te ne strese. Pa te različne kovine. Pa. Polno vsega. Ne vem, te da jih nekam pile. Te elektronske stvari pa pač, ki niso več za uporabo, jih pa tudi isto oči ne se paš za tja, kak se lahko še enkrat to predela vse. A ti ga odpile eno stricu, ki to ti stare računalnike obnovi tako. Oziroma jih pile na odpad. Naprimer, če pa ni več popravljivo, pa da popravljivo stane več, kot kar pa novo kupimo. Tako vse razmišljajo slovenski osnovnošolci. Skupaj s starši preštej, koliko televizorjev in računalnikov je pri vas doma. Pri tvojih starih starših ter v družinah tvojih tet in stricev. Število primerjaj s sošolci. Aparati so odlično orodje za delo in zabavo. Spremenili so način, kako živimo, delamo ter se igramo. Vendar pa je električne in elektronske opreme preprosto preveč. Hitro jo menjamo, staro pa nepravilno odlagamo. Ljudje iz leta v leto spreminjamo pogled na odpadke. Z njimi ne onesnažujemo več narave, zbiramo jih na različnih mestih in jih pošiljamo v veliki krog reciklaže. Ne odlagamo jih več na nepregledne kupe smeti, spreminjamo jih v uporabne surovine. Tudi Slovenija je razvila sistem ločevanja, zbiranja in predelovanja odpadkov. Reciklaža spreminja odpadke v uporabne surovine, omogoča okolju bolj prijazne izdelke in skrbi, da nevarne snovi ne končajo v okolju. V tej misiji odgovorno sodeluje tudi družba Slopak, ki skrbi za celovito ravnanje z ločeno zbranimi odpadki. Spodbuja ločevanje odpadkov ter sodeluje v ustvarjanju rešitev za nove uporabe. Pomaga pri prevzemu in reciklaži, hkrati pa svetuje, kako naj bomo z odpadki, kar se da učinkoviti. Če hočeš izvedeti več o ločevanju in reciklaži, obišči spletno stran. Če boste vi ločeno zbirali odpadke, bomo mi poskrbeli, da bodo odpadki ustrezno predelani in reciklirani in bo naše okolje čisto. S tem filmom te družba Slopak in Evropska unija vabita, da se jim pridružiš na pomembni misiji ločevanja odpadkov. Pomagaj odpadke poslati v pravo smer.